Najprej za malo razbit led, dajmo se v enem stavku predstaviti, kaj delamo. Malo boljše, kot sem vas jaz zdaj predstavila. Torej sem Nuša Klepec, sem prostovoljka pri društvu Spet.si, drugače študiram psihologijo in zelo me zanima ta svet e-športa in iger, tako da to je v bistvu neka moja strast. Živjo, sem Boris, moja strast so tehnologije že od nekdaj. Zato računalnikar, soustanovitelj Logouta, center za pomoč tistim, ki so zasvojeni s tehnologijami. Imamo 4 enote, eno v Ljubljani, Izoli, Celju in v Radečah. Ogromno število uporabnikov, okrog 300 na leto, mesečno okoli 60 kontinuiranih, ostalih 50-60 občasnih. Tako da potrebe na tem področju so, sami si nismo tega zmislili, niti nikogar ne prepričujemo, da je zasvojen, uporabniki sami pridejo k nam, ki imajo težave. Tok na kratko. Živjo, jaz sem Nejc. Profesionalno se ukvarjam z videomontažo, v prostem času pa veliko igram igre, še posebej pa Counter-Strike Global Offensive v večini, se mi zdi, da kar sem to. Bomo začeli kar z enim izmed 2 ključnih vprašanj. Malo bolj nasplošno, ali so igre slabe ali dobre, in potem bomo šli v detalje tega, kaj so pozitivni in kaj so negativni učinki iger. Ampak nasplošno, Nuša, ko boš imela majhne otroke. Misliš, da so otroke, da bi bile pač igre primerne za tvoje otroke, no bi jim pustila, da igrajo igre? Ja, jaz osebno bi jim pustila, da igrajo video igre, zato ker vem, kakšno veselje lahko od tega pride, ker pač sem jih tudi sama igrala že od otroštva. Je pa seveda res, da pač pri tem mora biti neka meja. Seveda bi poskrbela, da recimo, da ne zanemarjaš šole zaradi tega, da recimo, da ne gre ven s prijatelji ali kaj podobnega. Ampak še vedno pa, recimo, če bi to rad počel, jaz bi ga pri tem spodbujala, tudi če bi recimo želel postati zelo dober v tem in bi igral igre recimo več ur na dan, dokler bi vse ostale obveznosti upravljal oziroma pač imel normalno in funkcionalno življenje, me to ne bi motilo, bi ga pri tem spodbujala. Bom, ja. Jaz sem tudi sam že starš, imam 2-letno hčerko, Zalo Roso, in 11-letno Eleonoro. Tako da pri tej starejši je na mestu vprašanje, ne samo za mene, ampak za vse starše, ali dovoliti igrati video igre. Ampak to je zelo široko vprašanje. Absolutno, bi tudi sam bi pustil, trenutno še nima nekega blaznega interesa, jo zanima še ostale stvari, poleg zaslona so da aktivnosti v živo. Ampak vprašanje, ki si jaz tukaj postavim, so da kateri žanr video igre, če pri 11 letih horror žanr, absolutno ne. Če bo neka casual igra, ki se bo šla, bom z veseljem tudi sam se pridružil, tudi če bo hardcore gamerka, bom z veseljem tudi sam se pač udejanjil pri kakej stvari, absolutno pod pogojem, da bodo vse ostale stvari v življenju, ki jih pač ima, obveznosti, odnosi, prijatelji, družina, skrb za zdravje, dosti gibanja, ko bo vse te stvari pač funkcionirale, v tem primeru bo pač to z moje strani kot starša seveda tudi podprto in dovoljeno. Ja, preprosto vprašanje, so igre dobre ali slabe, je po moje stvar bolj perspektive, a ne? V čisto vsaki stvari se da escapeat, tudi v video igrah, torej če jih igraš, zato, da se oddališ od nekih problemov, ki te v bistvu skozi spremljajo, pa se v njih zgubljaš, pa pozabljaš na svojo realnost, pol definitivno so slabe, ne? Če pa jih igraš iz nekih sprašujočih razlogov ali pa zato, ker v tem vidiš nek career opportunity, pa se nekaj želiš doseš, pa to delaš na nek zdrav način, ker se hkrati ukvarjaš tudi z zdravjem svojega telesa, ker pa sedenje ni zdravo, ne? Pa delaš tudi fizične vaje, si fizično aktiven, imaš social life, kot je Nuša rekla, in pač ja, tudi, če si 11 leten otrok, da pač ne igraš neki hardcore streljači in GTA, Carmageddon, pobijaš milijon ljudi, pol pa mislim, da so lahko tudi zelo dobre in tudi zelo koristne pač za nek splošni razvoj človeka in razmišljanje. Jaz bi še eno stvar dodal, če smem, v teh pozitivnih pa negativnih vidikih. Zdaj, ker prihajam iz Logouta, pač imamo tukaj zgodbe vsakodnevne, ne, pač res tistih skrajnih primerov. In predvsem moja vloga tukaj danes bo, da bom govoril o teh skrajnih primerih. Skratka, vsi lahko postavljamo tudi zasvojenih od igranja videoiger, so pa nekateri posamezniki zato bolj dovzetni. Zdaj, če govorim o tistih pozitivnih lastnostih pri igranju
streljačin in podobnih igra, ne, je ogromno nekih kognitivnih pač stvari pozitivnih, ki jih posameznik pridobi. Od tega, da ima boljši čutek za podrobnosti, prepozna obrazov, hitrejšo sprejeme nekih odločitev, strategij, sodelovanje in vse te so pozitivne stvari. Ko pa govorimo o tem skrajnem, ekstremnih primerih, ko je recimo posameznik samo še igra in vse ostalo ni pomembno, pri tistih, ki so zasvojeni, pa opažamo kaj. Slabše pa te kognitivne stvari, ki so napredovale v sami začetni fazi, začnejo zavirati posameznika. Posameznik recimo ima učne težave, se pravi slabše spominske sposobnosti, slabše odločitve sprejema, takrat, ko pač preseže to zdravo, balansirano igranje, ko je to ekstremno, čezmerno. A ne? Zdaj, mogoče bomo tako naredili, bomo začeli s slabimi zadevami, pa da potem nadaljujemo z dobrimi. Ne? Bomo potem na koncu vprašanja. Povezano s tem je tudi, kot smo že rekli, mora biti posameznik primerno dovzeten do tega, no, do iger. Katere so pač take bolj ogrožene skupine? No? Kdo je bolj dovzeten do tega, da lahko res postane odvisen oziroma da v igrah najde nek izhod? No? Aha, ja zdaj, če tukaj pogledam, kdo so pač udeleženci tega dogodka, vidim, da so večinoma fantje. Ne? Sem se sprehodil skozi vse te dvorane, recimo bi rekel na pamet, 85% pač igralcev so tukaj pač moškega spola. Ampak ni pogojeno s spolom. Je pa res, da pač video igre bolj privlačijo pač fante v osnovi. Zdaj, kakšne so tiste osebe, kdorkoli lahko igra video igra, ne? Pač kdorkoli jih igra, skratka, od najmlajših do najstarejših, tukaj ni nekih razlik. Kar pa mi opazujemo pri tistih, ki so zasvojeni, so pa to, eno so pač osebnostne značilnosti posameznika, druge okolje, iz katerega prihaja. Če govorimo o okolju, so to ponavadi enostarševske družine, se pravi tam, kjer pač so otroci iz enostarševskih družin in to pač tudi nek beg zaradi pač samega okolja, ki je prišlo recimo do razveze staršev in podobnega, ne, in tisti pač otrok je najlažje pač predelal, da se je pač zatopil v igro. Posamezniki, ki nimajo toliko visoke samozavesti, so že v osnovi mečke bolj sramežljivi, jim je blizu ta domišljijski svet zelo, ki ga pač najdejo v svetu video igr. Tako na kratko. Ja. Recimo v tvojem primeru, ne, ko si rekel, da že toliko let igraš, že toliko let tekmuješ in nikoli za tiste, ki se ne uspejo prebiti v neke profesionalne vode, da potem se dejansko s tem 100% ukvarjajo, ne, kot njihova služba, kot nek dobiček dejansko iz tega. Pa za te, ki ste borderline primeri, da je to nek vaš passion in da je to nekaj, s čimer se ukvarjate, kakšna je vaša situacija, no, kakšna je tvoja situacija, tvoj odnos do iger dejansko? Zdaj, zadnje čase v bistvu je izključno samo zabava. Igramo pač za zabavo, ko se zberemo, tudi imam veliko manj ur, kot sem jih imel, ne vem, 2 leti nazaj, ali pa 2017, I guess, ko smo še igrali, smo imeli še plačo. Zdaj, v bistvu tudi itak delam ponavad, prijem iz službe in pač odigram urco, dve, ali pa tudi ne, no. Mislim, zdaj, če pogledam statistiko, bo moje zadnje pol leta, ne vem, če sem nabral 100 ur. Tako da, včasih sem pa veliko več igral, ne, in takrat pa zlahko, mislim, da pride. Kukor je on rekel, se mi zdi, da ta highly addictive personality, si tak vid pri ljudeh, so neke značilnosti, ki to posebljajo, kukor je rekel, ena družinska, eno, da prihajajo iz nekega broken okolja. Se ponad že vidiš, ne, eni, ne vem, gre s kolegi ven, en lahko skadi en čik, pa ga pol jutr ne bo, eni pa pač se pol navežejo na to, pa in tudi imamo samo zavest pri temu, po moje zelo, če človek ni samozavesten, je bolj prone k temu, da se highly addicta na stvari, ne, tako da, če so v mojem konkretnem primeru, v bistvu to vzemamo čisto še za zabavo. Okay. Da ne bomo samo o takih takih temah, no, je tudi pozitivna plat tega, da imamo mi danes takšen dogodek tukaj in da je v bistvu smo se zbrali
za nekaj, kar je vsem nam dosti pri srcu. No. Kaj imamo, kaj imaš ti od tega, Nuša, od tega našega eventa danes, recimo? Kaj ti pomeni? Meni v bistvu taki dogodki veliko pomenijo že z tega vidika, da se razvija neka ta tekmovalna kultura in športa v Sloveniji in sicer v povsod druge v državah, evropskih državah in po svetu, je to že malce drugače urejeno. Tam je v bistvu e-šport že skoraj kot šport, recimo Američani tudi imajo te vize športne za e-športnike. Ampak tam je potem to tudi bolj nadzirano. Se pravi, ti, ki tekmujejo, imajo tudi reden urnik treniranja, morajo hoditi recimo v fitness, skrbeti za torej svoje fizično zdravje. Tako da tam je veliko bolj to urejeno. Zdaj pri nas upam, da bomo enega dne lahko prišli do tega. V Sloveniji zaenkrat pač je mogoče mi pa še mogoče ena organizacija, ki organizira take tekmovalne dogodke v Sloveniji. Ampak tudi gremo bolj na to, da imamo, da ni samo tekmovanje, ampak tudi druženje. Zdaj se je zbralo danes tukaj 400 udeležencev. Eni so prišli tekmovati, eni tudi se samo družiti ob igranju video iger. In zdaj torej skušamo seveda dodajati tudi še te izobraževalne aktivnosti, mogoče ponuditi še kaj več, malo v razmislek, kaj torej lahko dobrega prinesejo video igre, kaj slabega, na kaj moramo biti pozorni. Tako da, ne vem, meni se zdi to pomembna tema, predvsem zaradi tega, ker je tehnologija je v razvoju, kakršnem pač je, zanikati tega ni smiselno, zdaj moramo se pa pač spoprijeti s tem, kot se najbolj znamo, no? Mogoče s temi igrami, ki jih danes tukaj igramo, ne? Counter-Strike recimo, kaj je tašna neka pozitivna, pozitiven prispevek Counter-Strike-a k nekomu? Poleg na individualni ravni, ker mislim, da se ti krepijo refleksi, pa mogoče kakšno splošno dojemanje, 3D prostora, 3D predstava, temu se je dosti reče cross-car placement, da v bistvu se znaš vizualizirati že vnaprej, kje bo nasprotnik, že prijema čez steno in potem jeti ven. A ne. Take stvari se mi zdi, da zelo spodbujajo, kar se tiče na individualni ravni, kar se tiče pa same ekipe, se mi pa zdi, da spodbuja ekipno delo, komunikacijo. V bistvu, jaz sem dosti preveril ekipo k eni zvezi, kjer se morajo ljudje znati pogovarjati, morajo se znati poslušati, pa ni v bistvu vse, samo ko igraš, tudi po igri se mora znati pogovoriti z ekipo, reči, kaj so bile težave in se mi zdi, da tako neko splošno reševanje problemov v socialnem okolju, kar je v bistvu v igrah ni vedno tako zelo, ljudje ne vidijo tako zelo tega socialnega aspekta, ampak ko enkrat igraš z neko ekipo, malo resno, za denar, kakorkoli, pač tekmuješ, je v bistvu velik pride tudi na dan sama komunikacija izven in v igri in v bistvu grajenje odnosov in se mi zdi, da se znajo prestaviti naprej v službeno okolje, v družinsko okolje, v čisto vseeno. Ok, so mogoče še kakšne take druge stvari, ki jih lahko, ki jih igre počnejo, ki nam lahko pomagajo, ne vem. Mogoče kaj v zvezi z kakšnimi drugimi vrlinami, ki jih lahko dobimo iz tega. No? Lahko jaz spomnim. Okay. Zdaj, ne vem, mogoče pač nekatere igre so specifično narejene za to, da pomagajo ljudem ali pa jim pomagajo premostiti ali neko kognitivno oviro ali karkoli, recimo imaš za premagovanje fobij, flight simulatorje, ki ti v bistvu oblikuje neko okolje, v katerem je potem posameznik lahko pač izpostavljen recimo temu letenju, čeprav v realnosti težko ponazoriš nekaj takega. Potem recimo izobraževalne igre, za otroke obstaja zelo veliko iger, ki jim pomagajo pri učenju, ali je to pri matematiki, slovenščini, tudi jaz recimo ne bom nikoli pozabila, ker sem igrala, ne vem, Moje sijajno človeško telo in take igre. Potem recimo na področju zdravstva, na področju vojske, se da veliko narediti z video igrami pa z temi simulacijami. Tako je, Slovenska vojska ima demonstracijo, tako da si lahko greste kaj pogledati.
veliko stvari se da recimo narediti uporabnih, kar je bilo recimo meni tudi zelo zanimivo, je, da sem nedolgo nazaj naletela na eno igro, ki je namenjena žrtvam opeklin. Torej, je pa narejena v bistvu tako, da ti pretenta možgane na nek način, da ti v bistvu ne čutiš več te bolečine po opeklinah, da ima da nek občutek hladu. Recimo, veliko stvari se da narediti z igrami, z tehnologijo na splošno, ampak tudi z video igrami, ki specifično recimo targetirajo neko področje možganov in potem spremenijo recimo delovanje možganov. Drugače pa tudi še veliko drugih pozitivnih učinkov pri igranju videoiger, večinoma teh kognitivnih smo že omenili, pol tudi ta vidik, da si najdeš prijatelje, tudi recimo prosocialno vedenje, torej vedenje, ki je naravnano na to, da pomagaš drugim, se spodbuja z temi igrami, ki zahtevajo sodelovanje. Še mogoče kdo kaj doda? Ja, zdaj, to je bilo pač verjetno vprašanje mišljeno na pač samo vsebino igr, kaj pač nudijo. Ne? Zdaj, na splošno, če bo vprašanje, ali igre v šolski sistem, ne? Ko je tudi bilo že v preteklosti veliko debate, ne, ali sploh dati samo pač uvesti samo tablice in nič drugega, ne, brez torbe, ne, šolske, tu sem pa jaz dosti bolj skeptičen, ne, ker prvič je zelo težko pripraviti neko dobro, kvalitetno didaktično vsebino, ki bo imela noter pač mehaniko neke gamifikacije podobnega, kar sicer bolj spremljivo mladima, ne, ampak je to zelo težko narediti. Ne. Predvsem pa moraš tudi imeti generacijo učiteljev, ki bo znala to na pravi način uporabljati, ne, in ponujati. Ne. Tako da v osnovi pa šolski sistem že ima mehaniko nagrevanja, ne, to so ocene, tako da to je že neka tista osnova, ki pa mislim, da se še dolg čas ne bo kaj spremenila, ne, ravno zaradi teh razlogov, ki se je navedel. Jaz bi še nekaj povedal glede šolskega sistema. Moj brat je bil v bistvu je sodeloval na projektu izdelovanja prvega interaktivnega učbenika na Rokusu, mislim, da so je delali v slovenščini, je bil, mislim, da glavni programer, ki je delal te flash igre, glih za ta učbenik, in je v bistvu mi vedno kazal, le koliko je hudo, kle imamo, ne vem, nek matematični problem in pol imajo v flashu tako čist simple igrico, ki v bistvu ti vizualizira, ne vem, jabuka pa jabuka, vse pa drugače čist strinjam, da ne smejo nikoli multimedijske stvari nadomestiti knjig pa papirja, ker se mi zdi, da je nek zelo poseben stik, ko ti ročno napišeš besedo v zvezek, da je malo drugače, kot pa samo. Ampak je pa definitivno nekaj, kar lahko samo nadgradi v učni sistem. Jaz bi tu sam še dodala, da se strinjam s tem, da pač ne more nadomestiti. Je pa mogoče lahko, kake te igre otroške recimo nek dober način, kako spodbuditi otroke, recimo k matematiki. Mi smo na faksu tudi se ukvarjali s tem in tudi smo slišali za ta prvi interaktivni učbenik. Recimo za kakšne mlajše otroke imaš ribice z številkami in potem moraš recimo ribico, ki je seštevek pravilen, klikniti ali pa kaj podobnega. Se mi zdi, da mogoče lahko motivira otroke recimo k nekim stvarjem, ki pač jih ne želijo upravljati ali pa k nekim predmetom, ki jih pač ne zanimajo najbolj. Ja, že ki smo na temi mlajših in o teh naših kognitivnih procesih. Ne. Letos imamo prvič, v bistvu na tem epicentru imamo prvič Fortnite tekmovanje, ki je izjemno popularno zdaj med najmlajšo generacijo. No. Zdaj, dosti je tega tudi tega govora o teh nasilnih igrah in o tem, zdaj, kako otrok sprocesira to igro, to me zanima. No. Da je pač on postavljen v vlogo nekoga, ki pač strelja nekaj, v takem pisanem okolju. Pač vemo ali morda ne vemo, no, kaj to naredi otroku. Zdaj sam Fortnite. Nasilje, ne, v tej igri. Če ne govorimo o nasilju, je igra v osnovi pač primerna za otroke, recimo na 13 let. Ti nasilni elementi v sami igri so ilustrirani, kar je veliko boljše, kot bili čisto realistični. In moje osebno mnenje je pač, da to vrstni žanr oziroma konkretno ta igra je pod nekim nadzorom za starše, za otroke tudi primerna. Seveda, če so izpolnjeni pogoji, da otrok seveda počne še vse ostalo, ne, kar pač, in da to ni
največja prioriteta v njegovem življenju, tisti trenutek. Čeprav je igra zelo popularna, pa zdaj mislim, da je še ena druga, FX Legends, ki zelo podobno hitro pač prihaja v, med mlade, ne, tako da med otroke in najmlajši nasploh. Otroci so najbolj ranljiva skupina v naši družbi, tako da pač pri takih primerih, kaj svetovati predvsem staršem, je, da se pač igro preskusijo, da predvsem pri najmlajših, recimo toliko velikih, ne, je to zelo, zelo pod nadzorom, da če že prije do nekih vsebin, ki so morda za otroka neprimerne, da lahko starš to neutralizira z nekimi sporočili, da otrok pač to tisti trenutek se staršem predebatira, da ne nosi tega sabo, ne, ko gre spati in podobnih stvari. Ne. Tako da, s Fortniteom osnove, Fortniteom nič narobe, ampak zmerno uravnoteženo in pač varno. Ja, jaz v bistvu lahko povem samo iz svojih lastnih izkušenj. Jaz sem imel dva starejša brata, smo imeli računalnik že od zelo mladih let. Jaz sem igral zelo nasilne igre, že po mojem, ko sem bil 3 leta star. Quake 2, Doom 1, 2, Carmageddon, kaj, zikar jih je še velik, pač. Kjer je bilo veliko pobijanja in tako, ampak samega sebe ne smatram tako niti kot nasilnega človeka, niti kot nekoga, ki bi hotel kar ran, pa sem še, v bistvu še zdaj spomnim, ko sem užival v Carmageddonu, ko si povozil ljudi, da si dobil ekstra čas, pač, pa je bilo ogromno krvi. Mogoče je res, da so bili takrat bolj pikslasti, pa tudi Counter-Strike sem veliko igral, pa so mi doma težil, kaj igraš take nasilne igre, to te bo uničil pa tako. Ampak tako, zdaj, ko gledam za nazaj, mi to nikoli ni nekih vzgibov povzročal, niti, ne vem, kako bi se spod drugače zdravstvo, ne vem. Ja, zdaj spet govorimo o tistem majhnem odstotku posameznikov, pri katerih pa lahko privede pač to vrstna vsebina do nekih pač tudi posledic, ne. Raziskave, številne, ki so bile upravljene na področju pač nasilja, nasilnih igr in posledica, ne, dejansko si niso prišle na enotno postavko. Kar je bilo nedvomno pa potrjeno tudi statistično dokazano, je, da so mladi igralci nasilnih igr, ki so bili pač tudi bolj dovzetni za te impulze s strani igr, ne, so veliko težje reševali, konstruktivno reševali pač neke probleme, so med sovrstniki, si rešilo, rajši izbrali nasilje kot ne nasilje, so imeli tudi manj empatije do tega, ne, če pač je bil nekdo podvržen nasilju. Tako da pač ta odnos je mečken pač kljub vsemu preoblikoval. Ne. Zdaj, ali zaradi tega je pač več vojen, več streljanja, več po šolah in podobno, ne, sploh v Ameriki, tukaj pa ni bilo nekih ugotovitev. Ne. Ja, v bistvu res je raziskal na tem področju je veliko. Zdaj, mogoče kar je problematika večine teh raziskav, ki pa so potrdile neko povezanost z agresivnostjo, recimo pa igranje videoiger, so bile to vse raziskave, ki so potem po nekem obdobju igranja igre dale posamezniku, da opiše ali svoje občutje, ali so nekaj mogli reševati ali nekaj takega. Zelo malo pa je raziskav, ki bi v bistvu spremljale skozi več časa, kakšne so dolgoročne posledice igranja recimo nasilnih videoiger. In po mojem je tukaj pač to najbolj pomembno. Se pravi, da se sprašujemo, ali res dolgotrajno igranje nasilnih videoiger povzroča neke dolgotrajne učinke. In zdaj nekaj raziskav, na katere sem jaz zasledila, ki so recimo v obdobju pol leta, se pravi 6 mesecev, so ugotovili, da naj ne bi prišlo do dolgotrajnih učinkov in recimo do razlik med posamezniki, ki so igrali GTA, potem posamezniki, ki so igrali Sims, kao neka neutralna igra in potem posamezniki, ki niso igrali video igr. Torej niso opazili nekih statistično pomembnih razlik v recimo pomankanju empatije, v impulzivnem obnašanju ali kaj podobnega. Je pa res, da pač se pa lahko recimo takoj po igranju pojavijo kakšna negativna čustva, kakšne frustracije. Zdaj tudi tukaj je spet vprašanje, kaj je nasilna igra, kako si jo vsak posameznik interpretira. Jaz mislim, da je tukaj zelo pomembno, kot je že Boris povedal, kakšno je pač recimo stanje v družini. Če ima otrok recimo starše, s katerimi se lahko čemerkoli pogovori, da starši vejo, kaj igra, da ga tudi recimo povprašajo o igri, da oni spremljajo, kaj on igra in da se lahko o tem odprto, odkrito pogovarjajo,
Po mojem zdi so nevarnosti, da bi prišlo do kakršnih koli učinkov, praktično nič ne. Če pa je res, da to gre za nek eskapizem v igri in potem starši recimo niti se ne zavedajo, da otrok tako pogosto igra neke take igre, potem pa je mogoče lahko pride do kakih teh negativnih učinkov, ampak spet tukaj je zelo torej, velika vloga družine, se mi zdi. Ki si omenila Simse kot neko neutralno igro, v bistvu čist vsakega poznam, ki je igral Simse in ženske vključno, so velikokrat se tam izživljale v tej igri in dale svojega Simsa plavati in mu zbrisale bazen, da se je utopil, ga zaprle v sobo, mu zbrisala vrata, da je umrl od lakote, tako da relativno, koliko je neutralno. Ja. Najcej smo še zate naprej nadaljevanje tega, kar je Nuša govorila. Flemanje. Zdaj, glede na to, da smo na lanu, je to neka zadeva, ki je tako ful pogosta. Pogosto vidimo, če se sprehajaš med igravci. Zdaj, za tiste, ki ne vejo, mogoče v publiki, kaj flemanje jede, malo obrazloži, pa ali ti to prakticiraš? Ja, flemanje je v bistvu glasno izražanje čustev, ki so skoraj vedno negativna. Ponavadi v obliki kakšnih kletvic, lahko se tudi to manifestira v neko fizično obliko točenja po mizi, razbijanja monitorjev, mišk, tu smo že vse videli. Jaz zdaj flejmam, ja, ne pogosto, v bistvu se mi zdi, da sem kar zelo umeren, ampak poznam pa kar neki ljudi, tudi Slovencev, ki se mi zdi, da bi pa mogoče bilo za njih dobro, da tudi nehajo igrati, naprimer Counter-Strike. Ker se mi zdi, da jih to prepele v neko fazo nerazumnega razmišljanja, kjer sploh ne znajo ven iz tega in v bistvu govorijo tako res grozne stvari in se jim kar čisto odpele, no, bi rekel. Tudi flejmanje je v bistvu preklinjanje, kako bi rekel, poniževanje, ne vem. Ampak, ja. Ponavadi je namen tega, da se boš ti boljš počutil, ne vem, ponavadi je to povezan človeškim egom. Nekdo se ima za ful dobrega igralca, pa ga pa nekdo ubije, pa pač reče neko to pa to me je ubil, pač kako je to sploh mogoče, ali pa pač v bistvu ne zna se soočiti dobro s tem, da ga je on premagal, pa da je bil boljši in to potem izrast v nekem negativnem smislu. In v bistvu ne prenese dobro poraza, no. Tako bi jaz rekel, da to je največkrat povezan s tem. Ego pa da ne prenese poraza. Tako da sej, internet je internet, ne, kdaj boš pač naletel na nekoga, ki ti bo pač načrtno uničval igro, a ne, bo toksik do tebe, čist brez razloga, te bo v bistvu žalil na neke načine in potem še nekako razumem, ampak vse glih o temu pa v bistvu govorimo, da je ta že v prvotnem smislu nekako negativen do tebe in to je flejmanje, no. Ne, ne flejmat, ne rejžat, to so samo igrce, treba jo živa. A ja, v zvezi s tem, ne, mislim, ne, ampak to ponavadi zelo na osebni ravni, ne, poteka. Ja, ja. No, že ko smo pri teh občutkih, ali igre vplivajo na naše, sorry, na naše občutke čutenje. Zdaj, obstajajo različne vrste igr, ne imamo kompetitivne igre, imamo take, ko so recimo single player igre, ne. Veliko jih je takih, ki imajo tudi neko zgodbo, ki nam tudi nekaj sporočijo. Torej, kakšna je ta neka čustvena povezava med igrami in med nami in kako to doživljamo, poleg flejmanja? Ok, pa bom pa jaz naredila vod, pa lahko nadaljujete se. V bistvu, ja, itak igre vplivajo na naša čustva. Igre so v bistvu narejene, tako da vplivajo na naša čustva. Recimo, kake zelo dobre igre, ki imajo dobro zgodbo in v bistvu želijo od tega, da se ti vživiš v tega junaka in recimo te igre nekatere tudi omogočajo, da sam usmerjaš zgodbo tega junaka. Tako da so definitivno vzbujajo v nas neka čustva. Zdaj, ali so pa ta čustva negativna ali pozitivna, je pa res čisto odvisno od vrste igre, najbolj pa od nas. Recimo nekatere igre so se pokazale, da se ljudje po njih počutijo bolj sproščene, da so bolj veseli, ampak recimo v kakih takih bolj tekmovalnih igrah pa se lahko pojavi tudi negativno in čustva in pa frustracije. Je pa pomembno, kako potem se vsak posameznik s tem spopada. Iz vidika logouta, kamor pač prihajajo uporabniki,
ki so pač se vključili v program zdravljenja. V bistvu med samim delom, ne, z uporabnikom se sprehodimo tudi skozi paleto do 50 čustev, ne. In v bistvu vsi igralci igr dejansko se prepoznajo vsako izmed teh čustev, da se bodo doživeli med igranjem. Ker pomeni, da je pač igranje je zelo čustveno močno, ne. In tako, kot si rekla, tu imamo industrijo, ne, eno četico psihologov, ki pač točno v ta namen, ne, oblikuje umestnike, dogodke znotraj igr, ne, kaj vse se pač tukaj dogaja in kako vpliva na nas, ne. Tako da ja, zelo turbulentno, čustveno, ne, mesto, kar se da po eni strani v redu, ne, ker se ta čustva izrazijo. Zdaj, kako pa vsak posameznik, ne, s tem ravna, kako je sposoben pa ta svoje čustva tudi kontrolirati, kako jih usmerjati, ne, kaj se iz tega naučiva, ne. Iz tistih, predvsem iz negativnih čustev, pa spet druga stvar, ne, spet od posameznika odvisno, ne. Mogoče eno stvar sem še hotel dodatno, ampak se prav spomniti. Kako to vpliva na naše čustva? Ja, mislim, da moramo ločiti, kot si ti rekla, single player, multiplayer, ne, multiplayer igre, ki so veliko bolj competitive, jaz vedno veliko bolj primeren športem, kot pa čemer koli drugim. To je zame šport, pač, kot se reče, je šport, so na računalniku, ampak čustva so v bistvu na neki osnovni ravni zelo podobna. In veselje, in žalost, jeza, flejmanje, kakor koli. Če pogledaš nogometaše na igrišču, si pač večkrat govorijo še hujše stvari, kot ljudje na serverju v CS-ju, recimo. Ne. Zato je tudi, ne vem, Zidane unga počil z glavo, ker pač mu je, ga je on flejmal, no. Mislim, če smo čisti iskreni. Ne. In, tako da, kar se tiče športa, ne, so pa potem tudi čustva ob zmagi, se mi zdi, v taki igri, pa na velikem turnirju, primerljiva z čustvi, ki zmagaš veliko tekmo, zabijaš gol v nogometu, daš veliko točk pri košarki. Vem, pri hokeju se tudi daj sklofajo, sem prepričan, da bi, če bi igre se igrale v živo, da bi se tudi pri igrah daj sklofali. Kar se tiče pa single player gameov, pa v bistvu ne vem, ker jih skoraj nikoli nisem igral. Ampak verjetno tudi dajo nek sense of achievement, sense zadovoljstva, ki jih končaš, ta storytelling, ki si rekla, se sem igral eno, mislim, da Faster than Light ali nekaj podobnega, v glavnem, ne vem, če je bilo tako. Bila je ful dobra storija, kada bi eno knjigo bral in bil je nek sense of, v bistvu, fulfillment, storytelling, tako, navezal si se na karakterje, na njihovo storijo, tako, na nekem emocionalnem nivoju, tako da, definitivno je ogromno čustveno pri igrah. Še posebej pa pri igrah, kjer so multiplayer, se mi zdi pa, da je kakšen šport. Ja, in ta pozitivna čustva, te so napolnjene z energijo, motivacijo še naprej, ne, ta negativna, tudi ko recimo pride do tilt efekta, pa si malo nerazsoden pa rataš, ne, delaš napake. Boš še v tem trenutku mogoče ostati, iti stran, prešeti do 10, zadihati sve zraka, ne, in potem naprej, ne. Čustva in manipulacija in zaključki in zgodbe in kaj se zdaj z temi igrami dogaja, no? Zdaj single player igre, kot smo že rekli, ok, imaš neko zgodbo, jo igraš zato, ker dejansko pač te ujame v to zgodbo in bi rad videl nek zaključek. Kaj pa tiste igre, ki nimajo konca? To so razne, ne vem, MMO zadeve, ali pa kakšne mobilne aplikacije, ki so narejene zato, da te bejtajo v to, da si pač ti realno rataš odvisen od tega, no? Ali ti dajo neke sound efekte za nazaj, ali dobivaš neke level upe, ali pač, ali obstaja, mislim, vemo, da obstajajo igre, ki so namerno temu namenjene. Kakšen komentar glede tega, če ima kdorkoli? Ja, ta igra, ki si glih to omenila, jaz sem igral veliko, na Windowsu je bila default igra, ni paintball, kako se temu reče, flipper v glavnem je bil, ki v bistvu nima nikoli konca, ti ga lahko nedogled igraš in isto se mi zdi, da nekako apelira na nek ta ego achievement, ker si imel tam scoreboard in potem si se lahko primeril z drugimi na internetu in je bilo v bistvu tako, ne vem, kako bi v bistvu to sploh rekel, kaj je en bowling ali pa picado, pač v bistvu je single player, čeprav bowling niti ni, no, pa picado tudi ne, I guess. Ampak igraš sam sabo, ampak ni na takim ravni, kot je storytelling, pa da imaš nek fulfillment, ampak je v bistvu sam igraš v nedogled, grindaš in ti tudi daje neke občutke, mogoče tudi zasvojenosti, tega, da hočeš biti svoj high score, tako da to sem hotel sam dodatno. Ja, ko se en tak loop, ne, zapleteš, ne, predvsem najmlajši otroki bo tukaj težko sami pač pomagali, zato rabijo pač vse starše na eni strani, da pač jim pomagajo nadzirati ta nek časa, ne, postaviti neko strukturo časa, prioritete, da znajo tudi s tem
načrtovati svoj prosti čas, kaj je bolj pomembno, nek trenutek, ne, ker sam ne bo zmogli. Možgani, to je pač, možgane on take, da se razvija nekje do 22. leta, bolj inteligentni je posameznik, kasneje se razvija ta sploh čelni režim, ki ima vsa ta notor kontrol impulzov, načrtovanje, strateško razmišljanje, vse te stvari. Ne. Že z tega vidika pač tukaj, saj najmlajši, najranljivejši, bo je težko brez pomoči odraslih, ne, uspeli, da se jim ta del možganov tudi pravilno razvija, ne, za naprej. Sami bo pa težko kontrolirali, če pač neka stvar, ki toliko močno nagrajuje naše možgane, ne, bo težko rekli dosti, ne, zbom pa neho, ne, tega racija nimajo trenutno, ne, ne morejo. Pa tudi kasneje otroci, ki so mladostniki, ki so pa tako polnjenih čustev sploh v puberteti, ne, pa še v bistvu tudi težko. Ne. Tako da, na eni strani pomoč staršev, nadzor, spremljanja, ne, čeprav se sliši zelo grozno, ne, zakaj mora starši pa se nadzirati, ampak to je samo za dobro bita, ne, otrok. Predvsem bi tukaj še enkrat omenil, ne, to družbeno odgovornost vseh podjetij, ki razvijajo te vsebine. Kaj njim v interesu? Njim v interesu pač v končni fazi velik engagementa, velik pač communityja, profit. Ne, za svoje lastnike, delničarje, njih zanima samo konec leta, letno poročilo, koliko imamo igralcev, koliko časa so namenili temu, njih ne zanima družbeno odgovornost v smislu, aha, zdaj imamo tukaj pa, ta podjetja imajo vse podatke v nas, v našem vedenju, če znamo vse te algoritme spisati, zato da pač lahko profiliramo ljudi, kar delajo pač oglaševalci, Facebook in podobni, zakaj tudi tukaj ne bi mogli vseh teh podatkov, ki jih imajo v nas, v našem igranem času, v statistikah, vedo, kaj nam je všeč, kaj nam ni, kjer je igra nas pritegnila, kdaj jih igramo in če bi pač, ker znajo to prepoznati, ne, da je nek vzorc, ki je mogoče že devianten, da je pač ima ta posamezni že težave, je najmanjši problem ugraditi tudi neke avtomatizme noter, samo prepovedi, vse nekih opozorili, lej, si že igral že toliko časa, dej, pa bi mogoče danes ne bi več, ne, a se strinjaš, pa ti bomo zaprli za en dan, pa za 5 ur dostop do, ne recimo na Steamu bi se lahko to dogajalo, ne. Ampak industriji to ni v interesu. Mi smo že pred 5 leti pisali recimo Blizzard Entertainmentu, da kaj, ko bi oni v njihovi igri dali par teh sporočil, da ne vse, ki se pač pojavijo v smislu, lej, par tipsov, ne vem, vsake par ur ali pa vsake 30 minut ostani, si spoči oči, se sprihodi, kaj pojej, potelovadi in podobne stvari, ne. Ja, super, hvala za to dobro idejo, ampak trenutno imamo druge prioritete, ampak to je jasno. Trg zabavne industrije ima ogromen potencial še vse za naslednjih 50 let in v tem času njim ne bo v interesu razmišljati o družbeni odgovornosti. Ker to kompetitiven trg, ker so tukaj nove podjetja, neodvisna in podobna, ki prihajajo z nekimi rešitvami, morajo oni samo hiteti in se temu, kar pač uporabniki potrebujemo, ta content jim pač deliverata, ne? In to hitro, intenzivno. In dokler imajo samo to prioriteto na svojem seznamu, da pač to počnejo, ne? Da gradijo pač te vsebine, časa za to ni, oziroma pač čez čas, ko bo pač ne bo imeli več takega potencijala rasti, čez 50 let mogoče, ne, se bodo pa sprašovali tudi o teh stvarih. Dosti bojo že zaslužili, takrat bojo pa družbeno odgovorni. Podobno je recimo pri Googlu, pri Facebooku, ki pač ugrajujejo noter mehanizme samoprepovedi, ozaveščanja, well-being, ne vem, digital well-being in podobno, ne, če ste slišali za to. Ampak jaz mislim, da bo tudi v igričarski industriji tudi slejko prej moglo priti do tega. Ne. Ali pa bo potrebno tudi preko naših lokalnih organov, ne, pač priti do neke take regulacije, ne, ker samo reguliral se nihče ne bo, ne, sploh otroci sami. Ne. Starši pa vemo, da nimamo časa spremljati otroka, smo v službah, ne, ni doma, smo odsotni in s tem se soočamo danes. Ne. Tako da pač vse z naše strani logouta bo neka pobuda sigurno smeri, da se vse pač preko, ne vem, pač nosilcev nekih funkcij pride vse do neke poziva, da pač bi igričarska industrija, ki pač tudi našem trgu servira določen kontent, da bi pač morala pač ugraditi noter neke take pač elemente samozaščite. Kaj menite o tem, on tudi pol potem našem? Za Nušo. Tako kot imamo na eni strani, ja, take, ki vemo, da jim je v glavna gonilo, no, takih iger je, vemo, da je profit, ampak se da ustvariti profit tudi na drugačen način, tako da pač ljudje prisiliš v to, da igrajo zato, da malo potrenirajo. Zdaj imamo kakšne take igre, ki grejo v drugo skrajnost. Ja, zdaj, da bi lahko navedla tako igro, ne vem, ne spomnim se, pač meni se zdi, da
mogoče kakšne igre malih izvajalcev, kakih malih podjetij, ki v bistvu jim je res v interesu narediti neko igro, ampak pol, ko se s časom, recimo, če postane igra zelo popularna, kot se je zgodilo s Fortniteom, ki je šlo v bistvu v zelo hitrem času do zelo velikih razsežnosti, potem po mojem slejko prej se začne gledati res na to, kako boš pritegnil, da bodo ljudje še naprej igrali igro, da bojo... Aha, da, ja, ok, v redu. Razumem, kaj si mislela, sorry, malo sem te narobe razumela. Ja, v bistvu imaš, zgleda, da so se res potem ta nekatera podjetja začela malo sen razmišljati o tem, ker se je verjetno veliko govorilo o tem, da pač ljudje, ki igrajo igre, samo sedijo in se nič ne gibljajo. No in potem so probali to dvoje združiti, recimo z Wii Sports ali kaj podobnega. In v bistvu dejansko se je pokazalo, da efekti tega niso bili tako zelo slabi, kot bi mogoče mislili. Sicer nikakor ne more recimo Wii Sports nadomestiti nekega gibanja v naravi na svežem zraku, ampak recimo otroci, ki so imeli težave z telesno težo, spet kot neka začetna motivacija, da ok, namest pa da recimo igraš ne vem koliko časa za računalnikom, pa dej pol časa igraš najprej nek tam tenis. In v bistvu iz vlastnih izkušenj se kar zašvicaš na Wi-Fi. Poleg tega imajo tudi te možnosti recimo, da se lahko stehtaš, da ti pol preračuna to indeks telesne mase. In... Ja, Just Dance. Zdaj je veliko teh VR stvari, ki v bistvu, recimo, ne vem, moraš se premikati zraven. Tako da mogoče malo vseeno v tej smeri je to lahko nek pozitiven vidik. Vsekakor pa ne more nadomestiti, recimo, nekega gibanja v naravi. Ampak če pa tako pogledaš, recimo, ne vem, po zimi v nekih ob slabem vremenu, igraš V-Fit ali, oziroma V-Sports ali pa greš v fitness, Najprej bi recimo rekel za ta sporočila, da bi jih igre mogle imeti. Ne? Mislim, da ena igra to že ima že kar nekaj časa in to je League of Legends. V bistvu ti na vsako uro butne van message, you have been playing for one hour, please take a break. To so implementirali že nekaj časa nazaj, ne? To je tam na zahtevo pač. Ne. Zihar ima tudi en game, ker sem, jaz vem, da je mene enkrat butal to sporočilo, ker sem vedno mislil, da mi meje. A zihar samo Koreje. Aha, ok, no, to bi bilo na primer zelo dobro, ne? Tako da te v bistvu igra opozori, ej, vzem si malo pauze, pač, ker včasih tudi ti ne veš, koliko časa si že noter, pa tako, ej, pet ure že mimo, dej, zdaj pa dost, pač, ne, ono, take a break, pač, ono, vsaj 15 minut, da ti niti ne pusti jet nove, pa, da ti reče 15 minute break, pač, ne, to bi bila drugače zelo dobra zadeva. Kar se tiče samih iger in športa, se mi zdi, da je tako že v 80-ih so bile v teh arkadah, te dance platforme, ki si imel te puščice, pa si mogel plesati. Tako da to je bilo v bistvu že takrat. Videl sem pa neke koncepte za ta VR, ki imaš v bistvu tako platformo, ki te tako obdate v full tak body in se v bistvu lahko 360-aš in tudi laufaš. In se mi zdi, da to pa lahko na nek način nadomesti tudi, ne vem, se ti tam pa tudi piše pot, ne, in ti narediš 12 km, 15 km, se mi zdi, da če jih ti narediš na tekočno trako, je v bistvu dokaj isto, kot jih narediš zuni. Tako da definitivno je nekaj na tem, da se da. Ja, se da, tudi jaz imam osebno izkušnjo z VR-jem. Mislim, s enim prijateljem sem bil, ne, en popovdan in toliko prišilca nismo že dolg časa, ne, ker tam sem bil v nekem vesolju in začeli prihajati neki strelki in ker je prišel do mene, se tako počasnil in ker se sem mogel dejansko umikati, dejansko se vrši na tla, da si se boril proti temu, ne, vsemo, res, so me bolele noge še par dni potem, ne. Tako da ja, ampak VR, tudi mislim, da v osnovi zdaj še ni toliko zdrav, a ne, ker še ne funkcionira prav za oči pri tem ta možgane, sicer, a ne, ampak ti je dosti slabo, boli glava in podobno. Ne. Tako da je to spet en vidik, a ne, koliko zdaj tega sploh. A ne. Je pa sigurno za kako slabo vreme, pa zanimive izkušnje predvsem. A ne. Da. Da nadaljujemo iz tega, da... pardon. Da sediš potem ure in ure tam za to eno igro, da igraš pet igr zaporedoma. To se ponavadi zgodi, kadar zgubljaš. Ne? Pač igraš in potem si rečeš, ok, še eno, sam da zmagam, pač že gre. Pač hočeš si sam sebi dokazati, ker res nisem toliko slab. Ne? Aha, Glidon smo se furali samle na LAN, na ta event in je Boostom, moj teammate, mi je rekel, ej, ob 4 sem šel spati, v bistvu ob 5, pa jaz je zakaj pa. Jo, igral sem Apex Legends, to igro, ko smo rekli, da je glih vam prišla. Ob 2 sem eno zmagal, pa sem rekel, ok, še eno zmagam, pa grem spati in do 5 ni več zmagal, a ne.
Ja, po mojem, da je ego, ne vem, pač hočeš zaključiti na neki, zato jaz doskrat, ko imaš dobro igro, si kar rečem, pa bi mogoče šušil kakšno, zdaj pa doskrat, vem, da če bom zgubil, bom hotel večje, tako da ne vem, zakaj se to dogaja. Zakaj pa v kazinoju nekdo, ki pač je prvič dobo seveda, ki pač smo pač pustili, ne, zakaj si želi potem to, ta občutek še ponoviti, ne? To smo zelo na tem nevarnem področju, ne, nagrevanja, ne, naših možganov, ne, tisto pričakovanje, ta random moment, ko ne veš točno, kdaj se bo to zgodilo. To je pričakovanje tisto, ki nas dela budne, pač željne tega vznemirjenja. Ne. Vse to, kar se možgani takrat dogaja, dopamin, ki se sprošča v fazi pričakovanja in ti ne veš, da se bo to zgodilo. Isto je na Facebooku, ko ne veš, kak feed, kaj se bo pojavilo, kaj se tvojim prijateljem dogaja. Ne. To je tisto, kar te motivira, da se vračaš. Ne. Da se čist strinjam s tem, adrenalin in dopamin in vse te, v bistvu je res nek velik release, pač jaz sem skozi govoril, da predvsem sem mečil, da bi več adrenalina, kakor pa pre mnogo kjerem športu. Ne? Ok, še zadnje vprašanje, no zdaj bo to spet neko tako negativno, jaz se pravičujem. Na koncu dneva, zdaj ko pač, ok, igre so za otroke, to je prva taka misconception, bomo rekli. Mi, ki smo že starejši in smo že odrasli in smo toliko časa že zapravili v temu, na koncu dneva, če se, se ti kdaj drugoli že zgodilo, da si se vprašal, zakaj si pa zgubil toliko časa v temu, ali ne? Ali so igre zgubo cajta, no? To je moje zaključno vprašanje. Za kogarkoli. Okay. Sem se to dostkrat vprašal in vedno je bil v bistvu odgovor ne, ker sem večino časa toliko živel in spoznal toliko enih v redu ljudi in potval veliko tudi zaradi igar, tako da meni je bilo nikoli žal, no. Res sem ful užival v temu. Ja, zdaj pri logout, odkud gledamo na to, ne. Imamo tiste, ki igrajo igre, pa tiste, ki jih ne. Tisti, ki jih ne, so ponovadi starši, ki opazujejo svoje otroke, ki jih igrajo. In potem, ko že nekaj časa igrajo, si ustvarijo pač podobo nasledno. Ne. To je zapravljanje časa, to je zasvojenost, nasilje, skratka, cel niz negativnih stvari. Tisti, ki igrajo igre, pa vidijo, kako zadev. Vidijo tekmovanje, sodelovanje, en kup drugih za njih pozitivnih vidikov. Ne. In zdaj, če v obe perspektivi se zavedata, kako, na kak način gleda tista druga stran na samo igranje, je toliko boljše, ne, da en druge razumemo, resnice pač tudi nekje vmesa. Ne. Spet je pa odvisno čisto, kdo je tisti posameznik, kaj se mu dogaja, ne, in kako vpliva to na njegove siceršno pač duševno zdravje. Jaz se v bistvu strinjam z Necom. Jaz isto ne bi rekla, sem se tudi to že vprašala, ali pač zakaj sploh to še igram, večkrat. Ampak se mi zdi, da to veliko krat izhaja, recimo, če imaš res, ne vem, imaš slab dan, zgubiš velikrat in si pač pol razmišljaš, ok, a ima to res smisel. Ampak to smo nekako ljudje k temu naravnani, ker vam garantiram, da se vsak, tudi profesionalni športnik, kdaj ima slab trening, pa se vpraša, a ima sploh smisel. Tako da, ni, tudi nikoli ne bi rekla, da je izguba časa, veliko pozitivnega sem z tega dobila. Je pa res pač, da mora obstajati neka meja in to mejo, ko si pač še mali starši, ko si pa starejši, pa je tak najboljše, da sam in ta nek samo nadzor, da pač res, če ti gre slabo ali pa če vidiš, da te začne frustrirati, da si vzameš počitek, magari 15 minut, sam to, da greš ven iz teh negativnih misli. Ok, časa imamo točno za dve vprašanja, ampak preden gremo na vprašanja. Speed vesti, ki je dobit, nas poznate, smo na internetu, kaj pa logout, ki je? Ja, smo tudi na internetu, www.logout.si, brezplačna klicna številka, skratka vsi komunikacijski kanali, tudi Facebook, Twitter in tako da ni danino. Da se pridu, nas smo dostopni in odprti za sodelovanje, pa tudi za pomoč. Tukaj smo za tistih. S temi parim psihologi se borimo proti četici tistih psihologov, ki pač ustvarjajo sebine, zelo da pač bi nas te ujeli v svoje pač kremplje. Ne? Tako da vabimo tudi k sodelovanju, prostovoljce in podobno. No? Vse informacije so na spletu. Jaz v bistvu nisem pripadnik nobene organizacije, imam svoj Twitter, nisem prav glih aktiven, tako da lahko tam sledite sejvi s tremi E pa Y. Ok, vprašanja. Če je kakšno prej nekdo dvignu roko?
Ja, to je bilo na začetku. Ste rekli, da svoji 11-letni hčerki ne bi dovolili igrati horror game. Zakaj to ne bi bilo dobro? Prvo, mislim, da niti sama ne bi prišla s to pobudo na plano, sami tega ne bi ponujal, poznam horror igre. Če pa bi prišlo do tega, da bi prišla s to idejo na plano, ali pa da bi ulovil pri pač tem početju, bi se pa sigurno o tem pogovoril. Ne? Bi tudi skupaj pogledala stvari, pa presodila, kaj je tisto, kar njo tukaj tako veseli, pa če tudi razume vsebine, ki se tam pojavlja, no? Tako da bi bilo treba to mečken pač razdelati. Jaz mislim pač, da če že, predvsem njen odgovor zelo pomembna, ne? Kaj in zakaj in kako, da to argumentira, ampak vseeno bi nekako poskušal usmeriti in tudi usmeril v kakšne strateške, blažje oblike, ne, igr, igre z bolj izobraževalno konotacijo, tudi tekmovalne, ampak vseeno, no, pri 11 letih horror igre, se mi zdi ni primerno, niso odveč oznake na igrah, ki so, mislim, so PG oznake, ki točno piše, za kako staro so te igre primerne, so tukaj neka analiza v ozadju, in na podlagi tega tudi priporočila. Je pa res, da prodajalci v naših prodajalnah, kjer se igre prodajo, tega sploh ne upoštevajo, niti ne vprašajo otroka, ko prije pač s tistim, kar je prišparal kupiti igro, koliko je star, ne, kar bi bilo pač prav, da bi se tudi naredilo. No. Tako da ja, ne, pač, zakaj ne bi dolil, ker pač mislim, to vrstne vsebine kljub samo pač niso neka spodbuda za nek njen razvoj, duševni in ostali, no. Ni nek doprinos. Če pa že, se pa lahko o tem pogovarjamo, ne, o konkretnih vsebinah, to pa vsekakor. To? Ker jaz, na primer, v moji mladosti pred 9 letih nehote, na nek način sem bil izpostavljen neki taki horror igri, ki ni bilo namenjeno meni, sem se zavedal. In seveda mi je zbudil strah, ampak mi je odprlo nek drug pogled, da ni svet tako vedno lep, da obstaja tudi strašne zadeve. In na nek način, tudi dan danes vedno znova se rad izpostavim stvarem, ki me strah, ki to vidim kot neki ziv. In večkrat pa, kar bi edino predlagal, če bi bili izpostavljeni temu, je da se o tem pogovarjajo, da človek ne sme si dovoliti, da strah je sam s tem strahom. In pol tako človek v bistvu se lahko razvija, vsaj tako sem jaz doživel. Če skrivamo to otroku, pri starejših letih, mislim starejših, pri najstniških letih, bo že prišli neke situacije, ki bo lahko zelo, ne vem, z njih težke. In kar sem še želel komentirati je, glede staršev, večkrat imam občutek, da starši gledajo na igro, ko se sramujejo, v smislu ni to nek status vzpostaviš, če naprimer igraš šah, če igraš klarinet, ki to družbeno je sprejemljivo, ampak če igraš igrice, malo bolj ponižno deluješ. Ja, zdaj, starši imajo danes veliko težavo, ne? Ker to vzgoja v današnjih časih je zelo zahtevna. Idealno je bilo, če bi vse v družini vse en starš računalnikar, starš, ki bi razumel tehnologije, pa en, ki bi še psiholog po možnosti. Ne? Zelo težko, zelo, zelo težke pozicije so starši danes, ne, kar se tega tiče. Predvsem pa je ta razkoraka, ne, vse moje generacije smo se mi učili od starejših. Starši so bili nam zgled, znanje se je prenašalo iz starejših na mlajše. No, z tega ni več. Ne. Mislim, vse tukaj se dosti staršev umakne. Ne. Jaz pojma nimam o tem, kar se dogaja za zaslonom. Potem, ko vidijo samo neke posledice ali pa ko slišijo neke stvari o tem, se tudi ustvarijo potem mnenje podobo. Premale pogovore, premale vključevanja, dostikrat se računalnik da v otroško sobo in se zgubi stik, ni več dialoga. Otrok je sam v svojo sobi, s slušalkami na glavi, zapre se vase v svoj svet, starši pa tukaj čist na drugem polu. Ne. Tako da ena varianta je sigurno pomembno je pogovor, ne obsojanje, ne kritiziranje. In pač, kar je pa težko za mnogo katere starše, tudi zaradi kulturnih razlik, v katerih smo, ne, tudi zaradi vzgoje, ki smo imeli starši v preteklosti sami. Ne.
Tako da sigurno je to zelo zahtevno. Ne? In spet so tukaj čisto različne. Vaša zgodba ne, je pač vam nekaj dala tukaj, ne? So pa različne posledice, pa drugot spet lahko ne drugačne. Ne? Pri vas se je zgodilo, odvilo na tak način, pri nekom drugem pa bi se na drugačno. Ne? To je to. Razumem, res še nekdo nekaj nujnega, ampak mislim, da naš čas je potekel. Hvala lepa vsem, ki ste se odeležili našega pogovora. Hvala vam, ki ste prišli poslušati in hvala ljudem, ki bojo gledali to na internetu. Telemach, Epicenter, Ferilan 18 omogočajo sponzori. Lenovo, Pringles, Logitech, Red Dragon, Spawn Gaming, McAfee, Nakon, Playseed, AOC, Aruba Networks, Študentski svet Fakultete za elektrotehniko, računalništvo in informatiko, Inštitut za elektroniko in telekomunikacije, Računalniške novice in Hit Radio Center.